Prej sem govoril že z direktorjem, strajno je ponavljal za športni del zadolžen Simon Sešlar. V Olimpiji se v teh dneh ogromno dogaja, pričakovano. Kakšna je situacija v tem trenutku? Dobro, situacija je v tej situaciji trenutno zadovoljiva, bom rekel. Dogaja pa se še marsikaj se še pogovarjamo, kar pa sigurno še ni za javnost, da dejansko dokaj ne bojo zadeve finalizirane. Odigrali smo danes to prvo tekmo, kar je zelo pomembno, da je, moramo biti zadovoljni z angažiranostjo, za prizadevanje fantje vsakega posameznega in pa kot ekipe, da se pokažejo in to je sigurno navdušujoče, sigurno pa je treba delati še na Vemo, da finančno stanje v klubu ni briljantno, so določene neporavnane obveznosti še iz prejšnje sezone, koliko težko je glede na ta dejstva, izbirati igralce, jih prepričevati? Dobro, sigurno se morajo igralci zavedati pač situacije v nogometu in pa v slovenskem prostoru nasploh, da pač ne bo več na razpolago toliko sredstev, tudi naš proračun je omejen in zaradi tega bo pač tudi oni mogli tu narediti en korak nazaj. Mi bomo sigurno poskušali čim bolj se približati tistim željam, da najdemo skupni jezik in verjamem, da bo ena želja po dokazovanju, da po tem, da pomagajo narediti eno veliko Olimpijo, da bo tu bomo najdeli en skupni jezik, pa da bomo potem mogoče v prihodnosti lahko te stvari nadoknadili. Delovali ste v Celju, dobro poznate tamkajšnji klub. Vemo za težave Celjanov v koncu prejšnje sezone. Veliko govora je bilo odkoli na ulici. Aha, Simon Sešlar je prišel za športnega direktorja Olimpijo, on lahko zdaj polovico Celja pripelje v Ljubljano. Do kakšne mere je to resnično? Dobro, to niti ni naša in pa moja želja. Naša želja je, da naredimo eno dobro selekcijo igralcev, ki bo dostojno zastopala Olimpijo. V štartu moramo sigurno izhajati z tega stališča, da dejansko se vidi, ko igralci stopijo na igrišče, da jim ta zelena barva in pa Olimpija nekaj pomeni. Kar se kvalitete tiče, bomo sigurno lahko nadgrajevali še kasneje v naslednjih prestopnih rokih, ampak jaz verjamem, da bomo že zdaj sestavili eno zelo solidno zasedbo, ki bo nekaj pomenila v tem našem prostoru. Kar se tiče pa igralcev Celja, pa je dejstvo, da so tam tudi zanimivi igralci, ampak daleč od tega, da bi zdaj mi na to gledali. Oni imajo tudi svoje pogodbe, svoje obveznosti do kluba in sigurno moramo se obračati za tistimi igralci, ki so na voljo in ki jih je možno dobiti. Mi vsekako ne moremo iti v nakup igralcev, ki so pod pogodbo, ker vemo, da to je treba plačati odškodnine, tega pa v našem proračunu sigurno ni. Argentinska Celjana. Dobro, tako sem rekel, nekaj igralcev zanimivih, ki bi sigurno z veseljem pripeljali v Olimpijo, če bi dejansko bili zadeve take, da bi oni imeli papirje, ki so prosti, ampak jaz mislim, da tam, oziroma sem prepričan in vem, ker sem dejansko tudi jaz podpisoval tam pogodbe in so dolgoročne, je pa dejstvo, da če oni ne bojo najdeli skupnega jezika, če bo prišli do takih zadev, da bo to izvedljivo, bomo sigurno pokazali interes in tako sem rekel, če bojo igralci videli, da se dejansko dela tu en dober projekt, mogli bojo tudi oni narediti korak nazaj, kar se finančni zahtev tiče. Potem sigurno je zanimiva tudi ta zadeva in jaz verjamem, da lahko speljemo, ampak se pravim, v takšni meri, kot je bilo do zdaj, to ne bo več možno, tega se igralci morajo zavedati, kar pa jaz mislim, da tudi počas se že zavedajo in da tudi zaradi tega vem, da bomo lahko sestavljeno zanimivo zasedbo. Če so konkretno govorijo o Sakripantiju pa Šariču, zelo zanimivo za Olimpijo. Dobro, sigurno, tako sem rekel, par igralcev je takih, med drugimi sigurno tudi ona dva, ampak se pravim, treba je, mi se pač oziramo po tistih, ki dejansko imajo možnost, da dejansko pridejo brez odškodnine, to pa v tem trenutku oni sigurno niso. Zanima me še, kakšna je nevarnost, da ste ustvarili neka barijera v garderobi med igralci, do katerih so še obstajajo dolgovi iz prejšnje sezono in nekimi novinci, ki so zdaj svoje pogode podpisovali z Olimpijo? Mislim, da dobena, ker dejansko tudi vodstvo kluba so zagotovila, da bojo v kratkem se te zadeve poravnale, da bojo dejansko vsi igralci dobili tisto, kar so si zaslužili v pretekli sezoni in jaz to verjamem, ker smo tudi dejansko istega mnenja, da samo če bojo te zadeve, ki pa so dejansko tudi malo manjše, ki so bile v preteklosti, če bojo to
redno zadeve in da tisto, kar se bo dogovorilo, da se bo spoštovalo, potem bo zadovoljstvo igralcev in bo dejansko osredotočeni na tisto, kar se dogaja na igrišču, za kar so tudi plačani, ampak se pravim, če oni tudi tistega ne dobijo, potem je težko od njih pričakovati neke druge zadeve. Mislim, da je to tej upravi jasno, ker smo se pač o tem dosti pogovarjali in sem prepričan, da bo oni to zagotovili, se pravim, v bližnji prihodnosti, da se bo pokrile zadeve, kar je za nazaj in da bo potem dejansko te zadeve, ki se bodo dogovorile mesečno poravnane tako, kot piše v pogodbi. Dobro sodelujete z Branem Tom Oblakom, koliko se posvetujete glede igralcev? Sodelujemo zelo dobro, dejansko z celotnim štabom, se usklajujemo, vsak pove svoje mnenje in dejansko poskušamo potem pripeljati zadevo, pa finalizirati res tisto, ko smo dejansko vsi mnenja, da je to prava zadeva za Olimpijo in tu se sigurno ne bomo zaletavali, dejansko bomo zbirali res tiste prave okrepitve. Mislim, da imamo zelo solidno ekipo, kar se tudi danes jaz osebno dobil to potrdilo, imamo tudi kvaliteto in dejansko tisti, ki bojo še prišli, bojo dejansko bomo gledali, da je to res kvaliteta, da nam prinese še neko nadgradnjo. Še zadnje vprašanje, Simon Sešlar na mesto športnega direktorja Olimpije, je to bila zadeva čez noč ali se je že nekaj časa v zadju dogovarjali? Ja, dejansko je bila bolj kot ne čez noč. Vsi vemo, da smo se že kar nekaj časa nazaj pogovarjali z ljudmi, ki so takrat vodili kadrovanje v Olimpiji, da bi dejansko prišel kot igralec. Zadnje sem temu tudi zadnje pol leta podredil v svojem osebnem življenju, ampak da vemo, vsi te dogodki, ki so se dogajali potem proti koncu prvenstva, so pač zadeve spremenili. Ta uprava, ki sedaj vodi klub, je pač me povabila na čisto en tak razgovor, čisto v nogometu nasploh, nič kaj je ciljno, zakaj. V nekem tem neformalnem pogovoru smo pač prišli do nekih zadev, ki so se pač pol sprovedle in privedle do tega, da sem pač trenutno kot športni direktor. Ena vizija, ki sem jaz predstavil, moje razmišljanje na nogometu so se pač dejansko ujemalo s tistim, kar so tudi želje uprave in se pravi, dokler bo tako, dokler bomo zaupali en drugim in da bomo stali na isti strani, kar je edini pogoj, potem bo sigurno lahko naredimo zanimivo stvar v Ljubljani.